Likovna sekcija KUD Štefan Romih Črešnjevec letos praznuje 10. obletnico delovanja. Obletnico so obeležili pretekli torek s prireditvijo v Domu kulture na Črešnjevcu, na kateri so odprli likovno razstavo članov sekcije in predstavili bilten. Zbrane je nagovoril predsednik KUD Štefan Romih Črešnjevec Franci Podgrajšek. To je kar lep jubilej, ne? In jaz moram tako povedati iz svojega stališča. Od leta 2017 že sodelujemo kar na skoraj vsakih teh domačih prireditvah, ki moram reči, da sem prav ponosen in je bilo veliko čas, da sem lahko sodeloval z našimi likovniki. V vseh teh sedmih letih, dobrih sedmih letih, smo veliko skupnega naredili, skupaj z vašo pomočjo in pa seveda s pomočjo sponzorjev in pa seveda tudi z organizacijo likovnih urednic z javnim skladom za kulturne dejavnosti. Tako da sem res ponosen na to in želim za naprej še naprej takšno sodelovanje, veliko še bolj pestro, da še ponesete naš kraj oziroma našo kulturno dediščino, ki je veliko tu v okolici, tudi na nek način tudi preko slik po širni Sloveniji. Tada resnično se vam zahvaljujem za vso nemo in za vso energijo, ki ste vložili to, ki vam želim samo še vse najboljše. Prireditev, na kateri so podelili tudi priznanja, so popestrili s krajšim kulturnim programom.